Pfarrforzenhaus z več kot 160-letno tradicijo posebnih pustnih običajev zadnjih 60 let skrbi še za Kostanjeviško noč. Čar Kostanjeviške noči so nedvomno čovni, okrašeni, tisoč lučk in prihod prezidija Pfarrforzenhausa. Prezidi ni zatajal in kanoniku pri branju litani vročina ni vzela ustvarjalne moči. Jo je pa lastnikom čovnov, tako da okrašenega sprevoda na vodi, skoraj da ni bilo. Škoda, ker se premalo ljudi tega udeležuje, lahko bi več ljudi prišli s čovni. Kostanjeviška noč se je razvila iz ribiške noči v 50-ih letih. V ribiški noči so se pekle ribe na poseben način, ki so ga pripravljale kuharice teh, oziroma žene teh ribičev. To so bile navadno platice iz reke Krke. Ribe so zamenjali čevapčiči, ki jih zadnjih 30 let peče pomembni funkcionar Pfarrforzenhausa oče Šelme. Pravi, da pritožb na njegovo delo vsem tem času ni bilo. Tudi nobenih problemov ni bilo s kakšnimi izgredi ali pa to. Nikoli se ni se kakšen tepeh dogajal, čeprav smo ogromno vina spili. Takšna prireditev zahteva veliko truda članov društva, velike pa so tudi zahteve birokratov, ki izdajo dovoljenje za njo. Recimo, imeli smo probleme reševalca iz vode. Ne? Reševalca iz vode, iz tekoče vode v Krškem ni. Ne? In iz bazenu pa ni bil dober. Ne? In smo imeli pol probleme, no, in so uskočili potaplači, krški potaplači, oni so bili pa dobri. Pa, ne? Kostanjeviška noč ni zgolj veselica, je ohranjanje posebnosti tega mesteca, ki ga krasijo leseni mostovi, lesena brodišča in leseni čovni.